Predstavitev vozila Toyota Verso, letnik 2014, z 167 tisoč proženimi kilometri. Izpušni lonec, v odličnem stanju, vzmet ter blažilnik zadaj levo, v odličnem tehničnem stanju, prav tako vzmet ter blažilnik zadaj desno, v odličnem tehničnem stanju. Podvozje vozila, v odličnem stanju, zaščitna ponjava pod motorjem, v dobrem stanju. Manšeta, vzmet ter blažilnik spredaj levo, v odličnem tehničnem stanju. Prav tako manšeta, vzmet ter blažilnik spredaj desno, v odličnem tehničnem stanju. Odbijač spredaj, v dobrem stanju. Pneumatika ter platišče spredaj desno, v dobrem stanju. Platišče ima manjšo površinsko praskico. Pneumatika je letnik 2018, še 6 mm profila. Prag na desni strani, v odličnem stanju. Pneumatika ter platišče zadaj desno, v dobrem stanju. Platišče ima manjšo površinsko praskico. Pneumatika je letnik 2018, še 6 mm profila. Odbijač zadaj, v dobrem stanju. Pneumatika ter platišče zadaj levo, v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2018, še 6 mm profila. Prag na levi strani, v odličnem stanju. Pneumatika ter platišče spredaj levo, v dobrem stanju. Platišče ima manjšo površinsko praskico. Pneumatika je letnik 2018, še 6 mm profila.